Uporabi zakon asociativnosti za seštevanje v tem le izrazu. To je 77 plus 2 v uklapaju plus 3. No, zdaj se srečamo s tem zakonom asociativnosti. Zakon asociativnosti rečemo tudi zakon o združevanju členov. Demo tole, tole zračunati, se pravi, bom jaz tole prepisal. Imamo 77 plus 2 plus 3. In če najprej zračunamo tole v oklepaju, ne, imamo 77 plus 2 je um, 79, in potem tale plus 3 je enako 82. Ampak tole bi lahko zapisal tudi na tale način. 77 plus in potem v oklepaju 2 plus, uh, 2 plus 3, moj možgani me prehitevajo. In če zdaj najprej izračunam to, kar je v oklepaju, imamo 2 plus 3 je 5, in 77 plus 5 je enako 82. In vidimo, ne, da smo v obeh primerjih prišli do enakega rezultata. Se pravi, ta zakon asociativnosti zaštevanje deluje. Zakon o združevanju členov, pravimo, tudi poslovensko. In to pomeni, kadar imamo tako rečeno, ko imamo samo seštevanje, ne glede na te lepote, lahko mi spet poljubno združujemo med sabo različne člene. Če bi nam bilo najlažje napisati 77 plus 3 in potem plus 2, je to zakon, zaradi zakona o inicijativnosti mogoče. Tole v ukrepu je 80, in potem, če 80-tici preštejemo 2, dobivamo. 82, tako kot v obeh telih, zgoraj. Zakon asociativnosti, oziroma zakon o združevanju, pomeni naslednje: ne? če imamo mi v oklepaju A plus B in potem plus C, lahko tole poljubno združimo, še na drugačen način. Ne? Lahko rečemo A plus v oklepaju B plus C. To je zakon asociativnosti za seštevanje oziroma zakon o združevanju.